Stjepan Breznik. Seveda ni prostora za napake, krasna podaja v prostor za Šušnjaro, priložno za tabor Šušnjara, Dajčar odbija še nevarno, Zeljković strelja, Kalije pred vrati, ostaja nič proti nič. Masović se je že umaknil, Šušnjara podaja proti udaljenejši vratnici, Ovsenek je tam pred golo, priložno za tabor, ostaja nič proti nič. Teža Dajčarja, bomo videli, kaj se bo odločil. Šušnjara, ostra podaja pred gol in še enkrat Sežanci z neposredne bližine niso uspeli žoge poslati v mrežo. Čarsiku Emesi, napadalec Celja, ko je v Kopru dosegel zadetek, velik konja pa zdaj že v prvi nevarnejši akciji, podaja proti Kolobariču, priložno za Stankovskega, Stankovski, Kolobarič je sam in zadetek, ena proti nič vodi Gorica v prvi minuti drugega polčasa, po vstopu Etijena Velikonje, ki je začel tole akcijo po levi strani goriškega napada, sta zadevo nadaljevala Luka Stankovski, ki je še enkrat nevarno sprožil, Janko Priveč žogo odbil, to da potem ni bilo več obrambe, kajti na odbito žogo je iz ozadja pritekel Dario Kolobarič. Goričani tole odbiti, prekalo za Ahmetaja, ostavljata ga Korošec in Kuao, Kali, odločil se za strel, Kali, ni bilo slabo, mislim, da žoga sicer ne bi šla v okvir vrat, za vsak primer pa je Matevž Dajčar tule atraktivno posredoval. Odbil Hrka, priložnost zdaj za Gorico, Luka Stankovski, 3-1, Stankovski, 2-0, Gorica bo, kot kaže, dobila to tekmo v Sežani, Luka Stankovski pa je dosegel še tretji zaporedni zadetek. A ne, kot kaže, je šlo vendarle za prepovedan položaj. Preselil pred nasprotnikov vrata, tabor seveda mora tvegati, tule bo Iskaje prejel rumeni karton, ko se bo tale akcija zaključila, je Tjen Velikonja strelja prek vrata, tokrat sta Stankovskim zamenjala vlogi, tokrat Makedonec v vlogi podajalca, Velikonja pa je meril previsoko. Dušan Kosič, vsaka serija se enkrat konča, tako se je končala tudi serija do tega kroga edine ekipe, ki še ni doživela poraz. To pomlad, verjamem, da ni lahko v tem trenutku, ampak kakšna bi bila vaša ocena tega srečanja, verjetno še toliko teže, ker ste izgubili proti enem od neposrednih tekmecev v boju za obstanek? Ja, tekma je bila, lahko rečem, z naše strani v prvem polčasu odigrana dobro. Celo vrsto nekih situacij v 16-metrskem prostoru smo imeli, ki pa jih nažalost nismo izkoristili. Začetek drugega polčasa smo bili v menjavo in naša obramba v tej prvi minuti nadaljevanja ni dobro odreagirala. Gorica je to izkoristila, kasneje pa je šla cela tekma v neko lovljenje brez glavo. Z drugim polčasom ne moramo biti zadovoljni, ampak približno tako tekmo smo tudi pričakovali. Gorica je izkoristila tisto, kar je imela, mi pa nismo bili sposobni potem se vrniti še v igro. Koliko dobro je zdaj za vas, da hitro sledi nova tekma, že v nedeljo nov primorski obračun, v Sežano prihaja Koper? Ja, zelo, zelo neugoden poraz za nas, ampak še 9 tekem je do konca in marsikaj se še lahko zgodi, je pa res, da je tole za nas dobra klofuta in bomo mogli skrblave dati in se resetirati za naslednjega nasprotnika. Edi Rejat, čestitke najprej za novo zmago, vaša druga zapored v gosteh, prva v Celju, zdaj še v Sežani, vmes točka z Muro. Kako ste zadovoljni danes z igro svojih fantov? Smo molto, polno zadovoljni, zaki priti tukaj, igrati to ni lahko. Smo dobro radili, smo drugo povreme so igrali bujši. Prvi tempo ni bil prav, smo imeli težko denti dol loptu,
smo igrali preveč, bili troppo teži, imamo troppo tensione. Preveč nervozni smo. Nervozni smo bili, drugo polovreme je kaj boljšega. Importantno za nas dobiti tako tekmo. Uno scontro diretto, pertanto a noi ci va bene. Siamo molto molto felici della prestazione. Smo zelo veseli za zmago. Povejte nam še, videti je bilo, da ste zadeli v polno, s tem, ko ste v igro na začetku drugega polčasa poslali Velikonjo. Kaj se je dogajalo z njim v zadnjem obdobju, zakaj ga ni bilo? Imam pet špic. Je treba, da preverim vseh. Potle Velikonja, tak tjeden to je rado dobro. Sem ga den unotar. Je igravc, ni več mlad, kukor drugi. Drugi prvo, kako se diče, fatikano. Emilio je bujši denti notar mlade. Potle Velikonja, kadaj ki magari kalano gli avversari, magari lui con le qualità che ha diventa importante. Ko se spusti intenzivno s tekem, potem Velikonja nam lahko da dosti več, kot da bi začel od začetka. Zdaj vas čaka še ena zelo pomembna tekma v boju za obstanek, še dvoboj z Bravom v Ljubljani pred reprezentančno pauzo. Ja, ma se vse, za nas je vse težko. Zdaj pride pravo, podle imamo druge. Smo nazaj, nimamo trkaj časa, je treba, da naredimo za vsa, moramo hladiti vsako tekmo. Danes je že, smo že govorili noter v Špoljatoju, smo zarekli, hladimo nedeljo, ki je druga tekma, nismo končali. Ja, no malo naredimo praznik, dva minuta, potle dosti je treba misliti na nedeljo, zaki se vse težke za nas to tekme, do to valj do konca ligi. Žiga Vuksenek, 1-0 danes poraz doma z Gorico. Zdela se je v nasprotju z nekaterimi prejšnjimi tekmami pomladi, da vam je manjkalo malce energije v napadu. Kje vi vidite danes glavni razlog za poraz proti Gorici? Ja, mislim, da smo prvo polčas dobro odigrali. Mislim, da smo bili dominantni, smo imeli posež žoge, tudi par nevarnih situacij, ki jih nismo znali izkoristiti. Pa smo pa dobili v najbolj neprimernem trenutku gol na začetku drugega polčasa in potem se nekako nismo znali pobrati, Gorica se je tudi postavila dobro nazaj obrambo in nismo mogli tega bloka prebiti. V boju za obstanek je še vedno zelo tesno pri dnu lestvice, zdaj jo že čaka nov primorski dvoboj, v nedeljo prihaja Koper. Ja, mislim, vsaka tekma je zgodba zase, tako da mi moramo zdaj to čim prej pozabati in se probati proti Kopru loviti 3 točke in s tem si probati izboriti obstanek v ligi. Dario Kolobarič, čestitke za zmago, zelo pomembna, prav gotovo za beg z dna lestvice. Kako je bilo danes na igrišču tu v Sežani? Ja, zelo, zelo težka zmaga, zelo pomembne 3 točke. Bilo je potrebno veliko borbe, pokazali smo karakter, veliko je bilo teka, skokov, duelov in mislim, da na koncu smo res pokazali ta karakter in zasluženo odnesli 3 točke. Vi osebno ste počasi ujeli ritem, ne samo kar se minutaže tiče, ampak tudi golov, najprej zadetek proti Olimpiji, zdaj ta, zdi se, še bistveno pomembnejši tu v Sežani. Kako ste zadovoljni zdaj s svojimi predstavami to pomlad? Ja, zagotovo, kot napadalec želim dosegati čim več zadetkov, ampak ja, moj primarni cilj je seveda tudi, da pomagam ekipi, da dosežemo čim boljše rezultate, da se dvignemo iz tega dna lestvice in da probamo res ostati v ligi. Prehiteli ste Sežance, ampak zdaj vas čaka še ena v nizu teh zelo pomembnih tekem v boju za obstanek, gostovanje v Šiški. Ja, gremo tekmo po tekmo. Danes smo se odlično pripravili na nasprotnika, zmagali, sedaj pa jutri že upravimo regeneracijo in potem takoj priprava na Bravo.